Dobar den, Majnguntalem, pozdravljeni v 14. epizodi odigrajmo Minecraft in v tej epizodi bomo šli pa naredili par stvari glede te naše baze. Jaz sem zdaj tole zgradil dve, taki 13x13 sobi. Od spoda je tak prostor za kablovje pa vse, kar bomo imeli na pelanu. Samo jaz bom zdaj najprej pobil vse villagerje, ker so nadležni, kakor se oglašajo vsed. Pa tole bom prižgal luči, da me ne bojo motili, da te ule. O, neki naglagar. Ok. A vi ste tudi mrtvi? Ja. Ok. Zdaj pa, kaj bomo mi naredili, glede tega, da smo naredili z eno bazo. Pač, jaz sem se odločil, ker imam njih par stvari tole, rečemo tudi villager spawner pa to, to je vse super naredil tole, pa tudi mob essence pa to, to bom tole postal. Tudi power production, ko je tole, to bom vse tole postal. Ja. Samo tudi MI sistem bi pa jaz rad predstavil v oni svet. Kako lahko zdaj to naredimo. No, najprej bomo morali narediti eno stvar in to je sledeče. Najprej bomo naredili en cauldron. Pol pa en ender tank. Pa kake bar že imam iz tole? Oranžne, se mi zdi. Jep. Imam kake barve to noter. Evo ga. Oj. Zdajmo en ender tank, pa kaj bomo še zdaj rabili. Ok, in vara nimam čist nič. Ferrous metal pa iron. Nisem zihar točno, kjer ga že trebam, ker se je na trvorgo. Može dobili nekaj ven. Da naredimo še v njih par magmatic dynamo. Tak. Ne to. Ne to, no. To. Tak. Super. Zdaj rabim tega. 1, 2, 3, 4. Pa lahko se na zelen te razmečem. Ne vem, če ga imam že 20. Kik se ga bo to že predelal? A, ok, voliko je železa porabila. Ko pa onega. Ok, 4, jo, 20. 4 magmatic dynamo. Pa, lahko bi dali še... Wow, to pa že kar rog ne porabil on. Manj kakaj dynamo je to noter. Ok, steam dynamo, fajn. Lahko pripravimo za kasneje. Pa še nekaj. En aqueous accumulator. Pa... Ne. Fluid akte. Pa la gremo v oni svet. Tak, zdaj pa kje bomo mi napeljali naš power production? Jaz bi najrejš naredil, da bi videl tak, da so tole pod ti steni napeljani engine-i. A bi to šlo? Jo, verjetno bi šlo, ja. Kar pomeni, da bo šlo tak, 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 tak. To bo 20. 4.
pa, prijatelju. Zdaj pa. Tak. Tak, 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 pa tak. Aqueous accumulator. Ja, zdaj zakaj proizvaja, zato ker Aqueous accumulator drugače proizvaja ful malo vode. Tako res kapljico po kapljico. Če tako sam stoji v svetu, če mu damo pa dva source bloka vode zraven, pa proizvaja tisto, ko smo jo mi vajeni. Tisto res bucket po bucket. Tako, postavimo dol steam dynamo. Pa postavimo zdaj dol še magmatic dynamo. Samo tete bomo pa usmerili tako. Ker bojo od tot dobivali lavo. Lavo bojo dobivali od tega tole. Evo ga. Pa zadelamo tole podol. Ne tak. Zdaj se shočimo od drugačme to barjene. Ja, bo kaj tako redo. Za enkrat. Okej. Kam bo pa zdaj to pelalo? To bo pa odvod to noter. Pa tole spod. Zdaj da vidim, kje manj to zgora umpret. Ne tole. Tak. Ker bo točno tole. Ker bo smazaj to tole napelem. Tak, pa tak, pa grem nekot na zegrta zgor, boh je kak. Tole bo stal tati. Od spoda oprejemo energijo, ok. Tole zadijamo do tak. Tole nekot mogoč, če mi rata. Če ne pa tak. Ne tak. Evo ga. In zdaj imamo tudi v svetu tudi energijo, kar pomeni, da lahko naredimo to. Prijemo tole sem. Zdaj smo izklopili vse skup, da nič ne deluje. Smisla bi pobasil tudi sistem. Vse v bistvu ga lahko. Tak, zaenkrat bomo pobasali, kaj rabimo od tot. To, to, to lahko vse pobašemo. Tole bomo itak pol nazaj da upustili, tako da to ni problem. Se nam. Ja, zdaj bo tudi sistem tole malo na pauzi. Tudi cel sistem bomo prestajali v drug svet. Ok, zdaj lahko te najprej postavimo do tega. Povemo, da lahko tudi strani ven oddaja. Evo ga. Tudi sistem ima zdaj polne energije. Damo tega to dol. Pa.
Ti si bom povedal to. Vzam malo manj storage selo, ko sem jih imel prej, zaradi tega, ker sem jih uporabil za nekaj. Zdaj lahko te terminale še tole dol postavimo. V bistvu bomo naredili tak. Pa tak, tak, tak. Ker bomo razširili malo ti crafting terminal, pa vse to. Ti bo prišel dol. Tole sem. Vete, kaj bi jaz rad? To. Da so barvni. Tak, zelena. Zelena. Pa. Če se prav spomnim, dam zdaj na tega, ga priklopim. Pa imam vse zeleno. Ok. Zdaj pa bom jaz naredil. Tako imam 4×4, ok, se bo. 1, 3, 4. 1, 3, 4. Tako. Sram mi bo zdaj zmanjkalo, ker bom razširil tega. Rabim bom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 četrtih. Pa. Castle wall, nek, ja, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evo ga. Pole rabim. Tudi bom malo več rabil zdaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 več. Ja. Tudi so pa hit venti. 1, 2, 3. A resno. Iron nam je zmanjkal. Avč. Pač, jaz bom vse ostalo, kar je tole, postavil točno tako, kar je. Zdaj gremo mi nekaj narediti. Iron bom vzal tole ven. Pa gremo mi nekaj narediti, eno stvarco. Pa. Tole hočem, tole noter, zdaj pa. Pa nekaj tega. To rabim. ME condenser. Samo vidim, če imam vse, kar rabim. Ne, nimam. Samo da naredim malo tega. Kaj imam od tega? Imam to, imam to, imam, kaj še imam? Redstone, ok, zdaj imam vse. ME condenser. Za delovanje tega bomo rabili pa še nekaj in to je storage cluster. Voila. Vse komponenti so bile pripravljeni. Zdaj gremo. To bomo pa postavili do overworldu. In zdaj pa gremo. Ne rabi biti priključeno na nič energije ali pa karkoli tega. Vse, kar rabimo, je, da ga nastavimo. Tega odključimo, tega odključimo. In priključimo tega. Evo ga. In zdaj damo tega to sem, pa damo ME condenser output na condense into singularities. Pa zdaj tudi condenser lahko dela tri stvari. Predmete, ko jih mečemo noter, lahko uničuje, iz njih se ne bo nič naredil te. Lahko jih kondenziramo v meter bole, tudi so uporabljeni za meter gun, ali pa v singularities. Singularity rabimo, v primerjavi s tem, za en meter bole rabimo 256 itemov. Za en singularity rabimo 256 tisoč itemov. In ravno zaradi tega sem to priklopil zdaj na kori.
Kori, imaš vse za laufimo kori. In jaz rabim en sam singularity. Samo en singularity rabim. Zaenkrat. Boste videli, zakaj, ko ga bom enkrat dejansko uporabil. Zdaj pa vidite, tole znotraj se je že nabral en, accumulated energy. To je v bistvu, koliko itemov smo že sprejeli noter. Okej, zakaj senda? Zdaj očitno mi je ves send gresta zgor pošivla. To na odor, ker se je tudi tole čisto zapolnil dol za sendo. Se malo ga je fajn met, preveč pa spet ne. Okej, tej. Jaz bom zdaj, vidite, če... Meni si, je shift click disablen. Ja, da ne morem kdaj shift klikati gresta. Da se slučajno ne bi zmotil. Okej. Tako da, zdaj to je to, zdaj lahko spet da malo senda noter na, da ga bo predeloval. Whitelist, send, blacklist. Okej. Zdaj gremo mi v oni svet, narediti še par stvari. Evo jih. Tole je 6 ventov. Zdaj rabimo pa še crafting CPU. Imam že 4 narete, enega še manj narediti. Za enega še imam materiala. Pole rabim pa še en pattern provider. Diamond do njih sem pozabil, ja. No, se zdaj ne bo težko narediti. Dobro, ko sem bil glih tam, sem vzel še tudi en provider, ko sem ga imel tam dol postavljenega. Ojej. Tak, in zdaj sem izjavljam vse, kar rabim. Pattern provider. V njega lahko zdaj namečem vse patterne, ko jih imam. Evo jih, vse se noter. Pole dam pa še 6 crafting CPU-jo. Pa vse skup do zakrijem, da se poveže v en Wallack ME Assembler. Zdaj vidite, ima dva page-a. Ne vem, zakaj noče vse skupiti na prvemu page-u. Bom se skup zmetil na prvi page. Tak. Evo ga. In sedaj zdaj... Craftati ne more nič, zato ker še ni povezano z sistemo. Z sistemo lahko povežem nastavno, tako da grem to zadnje, ter pa ga priključim. In zdaj bi mogel vse delati lepo. Tudi bo crafto za nas, veliki trek, ko je pa prej crafto, ker zdaj ima, kik, zdaj ima 1, 2, 3, 4, 5, 6 procesorjev, prej ima samo enega, torej še 5 več. Okej. To je to. Energijo imajo, nič jim ne manjka. Trav, v tudi sobi na trume zdaj nastavilo vse stvari, kar se tiče craftanja. Kar pomeni, da bomo še eno stvar pograbili. Iz tole ven. Tudi to bo ostalo, to noter. Tudi to bo ostalo. To bo tudi ostalo tole. Samo tega bom vzel. Pa ga prenesel tja. Tak. Pa to rabim. Pa onih par kablov bo treba imeti pri roki, za vsak slučaj.
Evo ga, to imamo zdaj tudi redstone furnace, samo ne vem, če bo glih najboljš tega, kar smo zdaj naredili. Ne, teknav ne boš. Mislil sem, da bi bilo tako redo, da bi naredili, samo sem glih zdaj odkril, da bo boljš, če pridemo do to sem. Malo več teh kondivitov zarabimo. Samo bolj na koncu tudi malo lepš izpadu. Ker zdaj lahko pripeljemo do tega. To gor. A ne. Pa je šel. Do to gor. Tak. Sprejemo bo od odzgora. Zdaj se pa kje bo pa oddajal, pa še nisem 100%. Pa kje bi lahko oddajal. Samo, to je zdaj, tam sem odkonektal, ker sem mislil, da bom lahko normalno povezal, samo pa nisem mogel. Tak. Pa. To povežem zdaj tak. To dam interfejs gor na tega. To bi šlo. Ali pa, če vzamemo fasade. To bo naša rešitev, fasada bo naša rešitev, ja. In bomo zdaj naredili tak. Tega bomo dali tam drugo steno. Pa vse te panele pa to bo prišli tole gor nad to. Tak. Prvi panel, bo tudi. Oj. Tak. Crafting pa to. Zdaj pa da jaz vidim, kaj hočem jaz to narediti. Najprej hočem dati redstone furnace dol. Oj. To manj tole. Tak. In zdaj dam tega to sem. Sprejemo bo od odzgora. On bo oddajal pa od zada. Dobro, zdaj pač že sama pozicija tega. Tega crafting terminala je pa malo bo tek. Neprimerna bi se temu rekel. Okej, zdaj lahko berem to ven. Pa ga zdaj lagam to sem. Tak. Zdaj bo pa velik laž naprej delati. Ker bom naredil samo tak, da. Bom. Furnace smoker tole. Napolo konduite. To tole spod. MI interface. Mu bom povedal, da mre. Tak, v tato stran tr. Dajat za tete recepte. Pole bo pa import basic tole bom potigoval. Ne to. Fasada. To hočem. Evo ga. Zdaj pa že lep zgleda. Okej. Čeprav to tudi malo tako zgleda, zakaj sem jih tako on zamaknil, ampak ja. Bože, zapreživeti bo.
Okej, ti se s tem spogni tako slabo izpadu, ko smo mi slabo. Teda ja, zdaj smo v tudi epizodi, smo dobesedno ponovili vse, kar smo že vedeli o ME sistemu. Sam pač malo smo nadgradili crafter. Spet se bodo tih kristalov polnega nabralo. Treba verjetno smo zdaj kar te kristale, depletati kristale, ker napotil ne truva. Tej bo vojdal. Ker verjetno v tej verziji, za to verzijo Minecrafta ne bo prišel več update za Stevecraft, ker res tisti kabli pa to vzamejo full cajta. Nasploh in ja. Ne pravim, da ne bo prišel, ampak najverjetneje ne bo Stevecraft se update za verzijo 1.64, ampak bo kar za naslednjo verzijo. Treba bomo verjetno vse, kar imamo zdaj od Stevecrafta, lahko lepo vrgli bak v kondenser. Vse za kaj uporabnega uporabljali. Pa se ga bomo pol veselili šele v naslednji verziji. Zdaj pa. Tudi chest se bo verjetno napolnil prej ko slej. Se mi zdi, da imam jaz en chest še imam, se mi zdi. To naredimo pa zaključimo epizodo. Ker verjetno itak smo že preko tistega časovnega limita. Ja, imam še en diamond chest tole. Pa naredimo tako, da damo tudi chest, premaknemo za portal gano, ne, tako bomo naredili in bomo naredili nekaj podobnega. Tako, ignorirati redstone in vsecet potegujem ven. Kaj smo zdaj s tem dosegli, da bo lepo potegnal on, vse postaje v TNTR in karkoli bo na novo prišel v tati čest, bo potegnal on, da v TNTR. Teda imamo zdaj v bistvu dva česta, ki jih mora zapolniti. Teda ja, da lahko jaz pustim tati sistem lepo delovati, tako kar mora. Pa verjetno bom naredil še eno stvar. Obsidijana imam veliko preveč in ga bom verjetno kar karkoli obsidijana bo zdaj na novo nakopal, ga bo skondenziral. Ja, saj sem prav prišel. Pa za vsak slučaj, če bi res bil prevelik overflow. Ok. Obsidijan. Tebe ne rabim več. Teda ja, to je to za tudi epizodo. Upam, da ste uživali. Pustite kak like, komentirajte. Pa se vidimo v naslednji epizodi, kjer bomo najverjetneje imeli že Entity Singularity. In predvidevam, da večina že ve, ali pa tudi ne, kaj bomo naredili s tem Singularityjem. Precej drag item, ampak verjemite mi, se splača. Pa to bomo pol nazaj dozadevali. To bomo vse vzpostavili nazaj, da bo delovalo te krmere, tipi topi. In ja, tudi s tem bomo prestavili v mojo novo bazo. Teda, še enkrat ponovim, vse kar je v tole, tudi power system, vse to, tole bo ostalo. Vse kar imam tole bo ostalo, kar bomo na novo gradili, bomo pa v novi bazi gradili. Teda ja, to je to za to epizodo, upam, da ste uživali, pustite kak like, komentirajte, pa se vidimo v naslednji epizodi. Nasvidenje.